Lep pozdrav, moje ime je Miran Peterman, sem energijski trener za uspeh. Trenutno smo pač v neki dokaj kompleksni situaciji, vsak poskuša najti nek svoj način, da dejansko pač preživi to izolacijo, da se bori proti virusu. Ne? In v teh dneh sem iskreno hvaležen in vesel za vsa ta navodila, za vsa sporočila, dobre želje, ki jih dobivamo, dobivate preko interneta, vse nasvete, kaj početi, kako se organizirati. Ne? Dejansko je ena stvar, ki sem jo v teh dneh pogrešal. Ne? In to je v bistvu, kaj dejansko narediti, ko se v tej izolaciji, ko smo pač dejansko to je edin način, kako lahko premagamo virus, da se samo izoliramo, ne? Kako premagati osamljenost. Seveda je ogromno na svetu, da bodite aktivni, da pač delajte, berite knjige, poslušajte razne video in tako naprej, delajte na sebi. Tisti, ki delate od doma, seveda morate delati. Ne? Posvetite se svojim domačim, ne? Ampak v bistvu en nasvet, ki je zelo, zelo pomemben, pa je poskušajte biti čim manj časa sami za svojimi mislimi. Seveda ogromno ljudi srečujem, ki se ukvarjajo s tako imenovano pozitivno psihologijo in mi rečejo, Miran, jaz se vedno, ko se zalotim, da negativno razmišljam, se ustavim, se preusmerim in tako naprej. Vse to verjamem, ampak v praksi, verjemite mi, z osebno rastjo se ukvarjam že preko 30 let, z vrhunskim športom se ukvarjam svojega 10. leta, to pomeni skoraj 40 let, ne? In vam iskreno povem, te stvari so zelo težke. Bistveno lažje je, da dejansko pustite v ozadju, da vam teče neka pozitivna sporočila iz YouTube, da vam tečejo pozitivna sporočila iz Facebooka, da dejansko imate ta YouTube kar ves čas prižgan. Zato ker ko ste, bom rekel, v izolaciji in ko se počutite osamljeni. Gledajte, dejstvo je, da ne glede na to, kakšne odnose imamo, tudi ko smo v družinskem krogu, tudi ko smo z prijatelji, ko smo s partnerjem, pridejo trenutki, ko kljub temu, da smo v družbi, se počutimo sami, se počutimo osamljeni in potem naša glava začne delati po svoje. In to je tista nevarnost, katero ne smemo dopustiti. Ker pogledajte, ko te naše misli, te naše negativne misli se nakopičijo, ko ta krogla postane premočna, potem se začne kotaliti v napačno smer. In zato je dejansko zelo pomembno, da ne glede na to, kje ste, kaj delate, da si poskušate v ozadju, tudi če delate, jaz dosti krat v bistvu, ko sem v neki krizni situaciji, ko sem pod stresem, ko vem, da moram držati ves čas pozitivno življenjsko pozicijo, ko moram biti motiviran, ves čas v ozadju, komaj slišno, poslušam nekaj. A razumete? Ker morate vedeti, da tudi če vaše uho na nekem slišem nivoju, da se tega zavedate, ne, tega ne slišite, se tega ne zavedate, dejansko vaša podzavest to sprejema. In če se ves čas hranite s pozitivnimi sporočili, ves čas hranite z pozitivnimi motivacijami, pač v bistvu, bistveno je, da je nekaj, kar je pozitivnega. Ker morate vedeti, vsak, ki govori neko sporočilo, je v nekem posebnem pretoku. In potem, ko greš ven iz tega pretoka, ko si zopet v sebi, ko ta tvoj ego pride na dan in tako in potem začneš kombinirati, potem se nobena stvar se ne konča dobro. To pomeni, moj nasvet je, pač borimo se proti virusu. Ampak virus tisti zunaj je dejansko, bom rekel, bistveno manj nevaren kot pa virus, ki dejansko se ugnezdi v naše glave, ki se ugnezdi v naše srce, ki nam jemlje upanje, ki nam jemlje voljo. Pogledajte, koliko ljudi dejansko v tem času, joj, Miran, ne vem kako bo, imam samo še nekaj malega denarja na strani, bojim se, moramo preživeti, moramo nahraniti otroke. Pogledajte, v bistvu morate vedeti,
človeštvo je preživelo prvo, drugo in tretjo svetovno vojno, preživelo je takšne in drugačne krize, svet se vrti in se bo vrtel, svet se ne bo ustavil, življenje gre naprej. Če gledamo na Kitajskem, po enem mesecu zopet odpirajo trgovine, posel se vrača, v bistvu mečken je treba stisniti, mečken je treba zdržati. Ne? Ampak dejansko za ogromno ljudi, ki bodo zdaj zagrabili ta strah, ki bodo tukaj v bistvu v tem strahu ustali, se lahko zgodi, da bodo še nadaljni 10 let v strahu. Ne. Vem, da je treba preživeti, vem, da je treba nahraniti in otroke in vse to, ampak v bistvu, s čim jih bomo hranili? Treba je nahraniti sebe in treba nahraniti otroke. Seveda ena je hrana, ampak to bomo rešili, še vedno smo rešili. Ampak razumete? Družba se organizira. Ampak tisto, s čimer ne smemo hraniti sebe, s čimer ne smemo hraniti svoje otroke, pa je strah. V bistvu groza. Ker ko začnete sebe hraniti s temi zadevami, ste gotovi, vas to pokople. Ne glede na to, pravite, lahko imate na strani, ne vem, 100 evrov, 50 evrov ali pa, ne vem, 1000 evrov minusa ali pa 10 tisoč, ne vem, evrov plusa ali pa milijone. Ko te strah zagrabi, strah je strah. A razumete? Ker v bistvu ljudje ne razumijo, mislijo, če bi imel več denarja, bi bilo to, če bi bilo to, nič ne bi bilo. Mi imamo svoje probleme, bogati imajo svoje probleme. Ne? A razumete? Jaz primerjam svoj avto z nekom, ki ima boljšega, on primerja svoj avion z nekom, ki ima boljšega. Ampak ko udari virus, je vse strah. In dejansko strah premagaš na ta način, da pozitivna sporočila, pozitivne informacije, ne, postanejo močnejše kot pa tvoje negativne informacije. Kako lahko to narediš? Glejte, v bistvu čisto gledamo finance, plus minus. Mislim, ne samo finance, plus minus. To, kar dajemo noter, to, kar dobimo ven. Ne? Če ves čas želimo biti informirani, zato da vemo, če bo slučajno policijska ura, če bo slučajno zaprta Ljubljana, če bo slučajno zaprto, če bo karantena. Glejte, vse te stvari boste zvedali. Dovolj je, če enkrat dnevno, mogoče dvakrat, pogledate pač na novice, da vidite, kaj se dogaja. Ne. Vse ostalo vmes, plejte, če bo kaj hudega, imate na, če ste v stanovanjski hiši, če ste v bloku, imate na vhodu tisti seznam, sirene. Takšna sirena za to, takšna za to nevarnost. Če bo sirena, če boste videli, da ljudje tečejo zunaj z maskami in temi, potem veste, da je pač se nekaj dogaja. Vse ostalo ne rabite biti informiran, dovolj imate informacij. Bistveno je, da se sedaj v bistvu bombardirate, prepojite z upanjem, z pozitivnimi informacijami. Tako kot sem rekel, svet se vrti in se bo še vrtel. In dejansko življenje se bo nadaljevalo. Seveda, mogoče nekaj ljudi bomo izgubili. Ravno par dni nazaj sem gledal, plejte, preberem na prvi strani Siola, v Ljubljani prva smrtna žrtev, tak velik naslov, ne. A v Sloveniji prva smrtna žrtev. Ne. Zdravom pa v bistvu piše, popovdne na cesti proti Gorenjski dva umrla. A me razumete? Ne? Ljudje dnevno umirajo, ljudje je to, mislim, ne želim razvrednotiti česarkoli, ampak dejansko pač bistveno je, kar je zelo pomembno, da držimo fokus. Kaj je v tem trenutku pomembno? Pomembno je življenje, pomembno je upanje, pomembno, da gremo naprej, pomembno, da nadaljujemo, pomembno, da smo v akciji. Ne? Ker v bistvu seveda svet se dogaja zunaj, ampak tisto, kar se dogaja znotraj našega sveta, je najbolj pomembno. V mojem svetu ni virusa, v mojem svetu ni vojne, v mojem svetu ni pomankanja, ker moj svet gradim. Tudi če se zgodi, da lahko, plejte, se okužim, Bog ne daj in tako naprej. Ampak razumete, ne glede na to, moramo iti naprej. In način je, da se ves čas bombardiramo. Ker tako, kot sem rekel, matematika. Ne? Koliko časa preživite na internetu, v strahu, v grozi, koliko časa se pogovarjate z prijatelji, z sodelavci ali kogarkoli, ne? O teh stvareh, ki dejansko rušijo trenutno življenje in koliko časa porabite za to, da ga gradite, da kreirate, da ustvarjate, da upate, da dejansko delate vizijo. In v bistvu najboljši način je, da
ko tega ne delate intenzivno, potem poslušate tiste, ki to delate. Se hranite, se bombardirate, se delate, gradite oklop, gradite, bom rekel, nek ščit, ki vas bo varoval, ki vam bo pomagal, da greste naprej in da dejansko gradite. In gledajte, življenje gre naprej. V vsaki krizi je ogromno ljudi, ki so dejansko kapitulirali, in v vsaki krizi je bila peščica, ki je dejansko našla novo pot, ki je dejansko gradila novo življenje, ki je šla iz te bitke kot zmagovalci. In dejansko želim vam, da ste vi tam, da ste vi med zmagovalci, da ste med tistimi, ki ustrajajo, ki verjamejo, ki upajo, ki imajo fokus na prave stvari. In pač čim več časa dejansko pustite, da te stvari tečejo, da vas prepojijo. Ne glede na to, ali je zdaj virus ali karkoli, se nima veze. Če v življenju, pač tudi kot je moj moto, če želite narediti nov začetek, če si želite dati novo priložnost, če želite dejansko svoje življenje postaviti na nov nivo, dejansko potrebujete nova sporočila, potrebujete novo energijo, potrebujete novo razumevanje, potrebujete novo vibracijo, novo energijo. Tako da v bistvu, dejte si priložnost, dejte izkoristiti ta čas, kjer dejansko, ok, super je, stvari se dogajajo, malo se zamislimo, ok, life takle, ki ga imam, nisem zadovoljen, hočem več, ok, kaj je naslednji korak. Tako da želim vam en čudovit dan, ostanite čudoviti, ostanite moči, delajte na svoji energiji. To je bilo moje sporočilo za danes in se malo zopet slišimo.